Ej, fol, ko smo kaj? Danes si bomo pogledali prispevek od Maše Muster, ki je na Instagramu objavila en daljši rant v storijih, kjer pokomentira tudi mene. Sem pa za danes, poleg tega, kar imam potem malo več povedati v zadnji točki, pripravila seznam pravljičnih 7 stvari, ki so me razkurile v zadnjih tednih. Tako da, kar štartamo. Tako je, Maša je razkurjena in zdaj bomo zvedeli zakaj. Kakšne grozne stvari so ji naredili ljudje, da so se ji tako zamerili? Na 7. mestu te lestvice se je znašel Tomaž Gorec. Gorec, Gorec. Ampak potem se je zdaj v roku enega leta odločil, da bo ne enkrat, ampak dvakrat k sebi povabil Romana Vodeba. Aha, kar povabil je na podcast nekoga, ki ga ti ne maraš. Okej. Mislim, to je malo smotano, kaj ni, govoriti drugim ljudem, koga lahko oni povabijo v svojo oddajo in koga ne. Ker kot prvo, kdo točno si ti, da boš drugim postavljala mejo, s kom in o čem je primerno govoriti? In kot drugo, zakaj točno ene ljudi toliko moti, da folk, ki ga ne marajo, dobi izpostavljenost? Če imajo tako slabe ideje in argumente, kaj ni to pol samo bonus zate, da lažje pokažeš, kako se motijo? Ampak dobro, se ga je dala na zadnje mesto, tako da verjetno ne more biti na njega ne vem kako jezna, ne? In tudi slučajno nisem poslušala tega intervjuja, v katerem je svoje ideje vode preskladal 4 ure in pol, ampak močno dvomim, da odstopajo od njegovih standardnih šovinističnih, mizoginih, seksističnih stališč. In ko se bomo enkrat kot podcasterji odločili, da svojih platform ne ponujamo kot prostitutke, toksičnim ljudem samo za oglede, Wow! Okej, Maša, Jezus, to je hitro eskaliralo. Sicer ona zadeve sploh ni gledala, ampak dobro ve, da Vodeb sovraži ženske in če ga daš v svojo oddajo, nisi nič boljši kot neka pocestna cip. Sramota! Drugače ne vem za vas, ampak dostikrat hodim okoli po svetu s telefonom in mobilni podatki niso vedno najboljši. Tako da potem se ves čas povezujem na razna ta javna Wi-Fi omrežja, ki vsake toliko sploh niso zaščitena. Kar pomeni, da lahko naključni ljudje vidijo, na katere strani se povezujem in če stran ni zaščitena, celo dostopajo do mojih osebnih podatkov. No, v takih primerih preprosto vklopim VPN in bam, noben več ne more vohuniti, kaj gledam. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste lahko tako surfali po internetu varno in anonimno. Zato, ker so nekatere storitve opazno bolj poceni iz drugih držav. In zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Tako da uporabite mojo kodo Marko za dodatne 4 mesece brezplačno preko mojega linka v opisu. Ok, zdaj pa pejmo naprej na Mašine storije. 6. mesto pripada Omarju Naberju. Omar je sicer, kakor ga jaz poznam, čisto okej moški. A ja? Okej, tega uvoda nisem pričakoval. Ker Omar je drugače v preteklosti bil obsojen zaradi spolnega nasilja. Sicer je potem govoril, kako je bil obsojen po krivem in glejte, čisto dopušča možnost, da je to res, ampak kaj pa je Paul zdaj naredil, da je to še toliko slabše kot stvari, ki jih je bil obtožen v preteklosti? In je Omar basically povedal, da njemu je najbolj všeč, on se takoj zaljubi, če ženska, ki stopi čez njegova vrata, začne pospravljati, pometati, pomivati mizo in tako dalje. Wow, všeč mu je, če je punca marljiva in poskrbi za tvoje stanovanje. Kakšen prasec! Kaj bo naslednje, da mu je všeč, če je prijazna in se smeje njegovim štosom? Kakšna pošast! In jaz bi se pač strinjala recimo v tem kontekstu, da bi, ne vem, fant prišel po me, pa bi jaz še obešala perilo, pa bi mi pomagal, da lahko hitreje greva. Ali pa da bi prišel, pa bi mu večer skuhala, pa po večeri pospravil z mize, pomaga pomiti posodo in tako dalje. A, da bi fant tebi pomagal, v takšnem kontekstu pa bi se strinjala. A, zanimivo, kako to deluje. To, da moški pomaga punci, je okej, obratno pa ne.
Mislim, kot da bi ta video financiralo ministrstvo za enake možnosti. No, ajde, okej, se ištekam, kaj tle hotla reči, da je malo drugače, če ti prideš do nekoga, ki je lih sredi nekega opravila in mu pomagaš. Ali pa da kar prideš do nekoga domov in si sam začneš dajati neke naloge. To je res malo bolj nenavadno. Ampak iskreno, sej ni spet taka razlika, da bi ne vem kaj spremenilo. Maši tukaj po moje samo ni všeč, da se od žensk pričakuje, oziroma niti želi, da bi kdaj primle za kakšna hišna opravila, ker to je pa patriarhat. In Omar je to tukaj povedal na res nežen način. Vidi, da je tukaj mogoče malo prašno, pa vzame metlo in pometle, stari, tukaj je mene kupla čist. To mi nobena ni dolžna, itak da ne. Do te mere, da tudi potem, ko ona povzame celo stvar, zveni totalno normalno. Torej, če je prišla zato, da meni naredi moje življenje lažje in lepše, jo pač to dela. Zame bolj privlačno. Ja, kakšna brezveznost je to, da mi bo s punco življenje kar lepše in lažje. Tako si moreš najti, da ti bo z njo življenje težje in grše. To je dober znak, da boš nekom imel uspešno in srečno razmerje. In potem eni mislijo, da feminizem noče, da bi moški in ženske bili srečni skupaj. Mislim, v kjeri pravljici pa te živijo? Peto mesto, Pero Martič. No in Pero pač s temi svojimi podcasti na Discordu. Ja, vsi te njegovi podcasti, ki jih ima na Discordu, mislim, kdaj se bo zresnil in bo začel snemati radijske oddaje preko maila? On zdaj zadnje leto ali pa slabo leto svojemu pretežno mladoletnemu občinstvu promovira igranje spletnih iger na srečo in... Drugače to ne vem točno, v kakšni meri in kaj vse Pero počne na svojih streamih, ker ga ne spremljam redno. V tistem streamu, ki ga je posnel s Čaletom Saletom, kjer se je tudi začel celotni beef z Zlatkotom, so sicer igrali neke stvari od zadaj, ampak v resnici ne vem točno kaj je bilo, ljudje so samo opisali, da gre za igre na srečo in jaz sem takrat sklepal, da je res. Iskreno ne vem čisto kaj je res, tako da bom rekel samo, da če Pero res gembla pred otroci, to nikul. Tako da tle, če je to res, se definitivno strinjam z njo. Četrto mesto, Herta in Biostil. Recimo to, da je podjetje samo v zadnjih 3 letih prejelo 240 tisoč evrov kazni zaradi zavajajočega oglaševanja, pa je to samo tretjina vseh odprtih, ne četrtina vseh odprtih postopkov proti podjetju. Te Herte tudi ne poznam, tako da spet ne vem, kaj vse je tle zadaj zares. Lahko lajkajte ta video, če bi radi, da se malo poglobim v to tematiko in zadevo raziščem. Ampak okej, če res zavaja folk z lažnim oglaševanjem, pol to definitivno ni okej. Tako da evo, že v 2 točkah se strinjam z njo. No, in zdaj pa... Tretje mesto, Marko Žerjal. Ojoj, da vidimo, kaj sem tokrat spet v špiču. Marko je, in to bom poudarila, stand-up komik. Ja, to sem res in če kdo ne verjame, lahko pride na festival Fešta smeha, ki ga organiziram zdaj avgusta v Kopru. Ne bom sicer edini stand-up komik tam, bojo še Bergant, Vodopivec, Starer, Lucija Čirovič, Novak, Kuzman, ampak bom pa tam, tako da če pridete, se vidimo. Okay. In zadnjice je tako humorno lotu interpretacije tega bifa med... Zlatkotom in Klepcem Saletom, da sem ga pofollowala še na Instagramu. In če me vi še niste pofollowali na Instagramu, zamujate. Fak, ta ženska daje najboljše istočnice za samo promocijo na svetu. Jaz si bom sledil nazaj. In sem potem zadnjič dobila notification, da je objavil nov video in grem pogledat, kaj je. In se video nanaša na bedarije, ki jih je drugovrščeni, prvo prijemo do njega, kvasum na enem podcastu, glede tega, kako ženske pač začnemo propadati, vse veste, o čem govorim gotov. To je bil moj video o Dino Drami najbrž. No, ampak Marko si je vzel prijetnih 15 minut. Niti ne. In zakaj mi to očita točno? Mislim, te njej storiji trajajo skoraj 15 minut in so storiji. Jaz sem imel vsaj toliko like, da sem stvar posnel v nekem normalnem formatu in zeditiral. Ne pa, da samo posnamem vse moje misli skupaj z vsemi in pol samo vse skupaj vržem na Instagram. Zdaj pa naj se drugi matrajo ugotoviti, kaj sem mislil povedati.
Da je v bistvu se brez argumentov delal norca iz tistih, ki so kritizirali tega gosta. Okej, sicer je ta moj video res hotel biti primarno smešen, ampak meni se je zdelo, da imam notri tudi argumente in če ne drugo, sem kritiziral tudi Dinota, tako da. Ne, in na koncu pa zaključi, da itak se v komentarjih glede tega, kaj je rekel ta Dinotija, ne razburjajo 14-letnice, ampak se razburjajo ženske, ki so že za zakopati, ne, ker jih Dino več noče. In da smo si narobe interpretirali hashtag jaz tudi, pač, ne. Okej, se je tle še komu slučajno zazdelo, da se je Maša prvo mojemu štosu iskreno zasmejala in pol je hotela hitro stvar popraviti z nekim fake smehom? Pač, ne? In potem je rekel, vse kar pri nas vleče je hrvaški radio in pa moja sošolka Sandra. Aha. In potem zaključi s tem, da smo se naučili iz tega primera, da je že treba z damicami komunicirati pač bolj delikatno. Jep, in je res. Tle sem drugače govoril specifično o videzu, sicer. V smislu, da kolegu lahko rečeš, si se pa kar zredil, kolegici je rajši ne. Pa sej drugače imamo tudi tipi področja, kjer smo bolj nesigurni, ampak kar se tiče videza, ste po moje dame bolj. Bi se poskusil tudi spoprijeti s kakšnim njenim protiargumentom tukaj, ampak jih ni bilo. In ja, jaz štekam, to je humorističen kanal. Ampak, če greš pogledat pa v komentarje pod tem YouTube videom, je pa tam stotine moških, ki mu kimajo, v smislu, ja, se ti si povedal to, kar si v resnici mislimo, ne? Drugače ne, komentarjev na ta video je zdaj, ko snemam, 165 in so čisto raznoliki. Ne vem, kje ona vidi te stotine tipov, ki se strinjajo z mano. In edina stvar, ki je fajn pri tem vsemu skupaj, je to, da zdaj vsi vemo, ki so na enem kupu zbrani vsi tisti moški, ki se jih rabimo izogibati. Ja, zdaj se bojo lahko ona in njej podobne v širokem loku izogibale MMKK6382. Ha! Stari, ne veš, kaj zamujaš. No, to je bilo to, kar je Maša Muster imela za povedati o meni in moram priznati, da mi je bilo kar malo čudno. Reče, kako nimam argumentov v mojem videu, ampak pol ne postreže niti z nobenim svojim nazaj. Pa tudi zabavno mi je, kako me je dala na tretje mesto od stvari, ki so jo razkurile. Zakaj stvari? Kaj mi je to rekla, ker sem po horoskopu tehtnica ali kaj? Je to nekaj, kar se ti pogosto dogaja, Maša, da se jeziš na tehtnice? A ja, pa če bo kdo na ta joke jezen, kaj, hočete reči, da bi mogel biti bolj delikaten? Predvsem pa to, da me je dala na tretje mesto, mi je kar wow. Bolj je jezna name, kot pa na ljudi, ki jim očita, da promovirajo gemblanje otrokom in da nategujejo ljudi z zdravstvenimi težavami. In vse to, ker sem rekel, da je treba z damami komunicirati bolj delikatno. To je bilo slabše od vsega naštetega, ali kaj? Res, Maša? To je najhujše zlo našega časa, kavalirstvo. Sem malo razmišljal, zakaj bi lahko to bilo in iskreno, edini razlog, ki ga tukaj vidim, je to, da imam point. To je tisto, kar jo po mojem najbolj razjezi. Ni problem, da govorim nekaj napačnega, ker pol bi lahko samo odgovorila, rekel je to pa to, kar ne drži za to in za to. Tukaj pa sem rekel nekaj, kar je resnično, samo ji ni všeč, tako da vse, kar lahko odgovori nazaj, je: "Kako si drzneš?" Ne vem, glejte, bom res pofollowal nazaj Mašo, ker me prav zanima, če ima kakšen protiargument na to mojo tezo oziroma na celoten video. Pa sej drugače in ne zamerim, da mi je dala v ta seznam stvari, ki so jo razjezile. Mislim, sem komik in to bi bil kar neuspeh, da se na moje štose čisto noben ne bi užalil. Upam samo, da tudi ona ne zameri nazaj in da vidimo, če lahko še kakšno zanimivo izmenjavo stisnemo ven iz tega nestrinjanja. In to je bilo vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, da ne zamudite novih. In pa seveda, ne pozabiti preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!